Primož Roglič, ki je smuči pred še ne desetletjem zamenjal za kolo, je za prvo odmevnejšo zmago poskrbel na dirki po Sloveniji leta 2015, na kateri je bil najboljši tudi skupno. Uspeh je ponovil leta 2018, ko so kolesarje na vseh etapah spremljali glasni navijači, ki tudi danes niso utihnili. Nekako se to zaniha, da priredimo šov in ni najlepše, če lahko Slovenec potem tudi na koncu zmaga. Roglič, ki je zjutraj v olimpijskem Tokiju v dveh krogih pometov z vso konkurenco in zanesljivo osvojil prvo mesto, je svojo profesionalno kolesarsko pot začel v novomeškem kolesarskem klubu Adria Mobil, v katerem so tudi spremljali njegovo današnjo prevlado in ves čas verjeli, da lahko zmaga, čeprav po zadnjih tekmah ni sodil v najožji krog favoritov. Ta razlika na koncu za moje pojme je res velika, ampak je bila pa res težka trasa. On Primož pa se lotil te trase izredno pametno, premeteno in na spustih je počival in na koncu naredil to razliko. Primož Roglič je tako v Sloveniji privozil četrto medaljo na teh olimpijskih igrah. Po bronu Tadeja Pogačarja na cestni dirki, drugo v kolesarstvu.